Gremo? Še pa še. Še pa še. Še pa še. Še pa še. Fant je. A vi mene za... Še pa še. Jogurt za mlade. Nizkokalorični tekoči sadni jogurt iz ljubljanskih mlekarn. Ja, to je bilo sporočilo naših sponzorjev Kanade. Kako smo se ob njem prijetno zabavali. Dobre, ne smemo pozabiti, tele imamo še zmeraj našega prijatelja iz Šankroka, Bora Zuljana. Seveda zdaj le, Bor, sorry, treba mečkam feeling spremeniti. A veš, jaz imam zmeri red, da se dogaja v mojih oddajah, a veš, da enkrat tako, veš, pa je pa čist drugač, ne, recimo najprej sem malo vesel, pa pa malo žalosten, pa tako, ne. In bi te prosil, ker vem, da obvladaš, ne, da na tole kitarco odšpilati nekaj malo bolj tako, a veš, tako, da bom malo solzo potočil, recimo, ali pa da bom kakšna romantična punca doma malo se zajokala. Se pravi, kaj bolj slowly. Tako, nekaj bolj tako, ja. Ja, v redu, v redu, ne, mislim, fajn, mislim, a veš, no, mislim, a veš, no, se jaz bi imel kakšne pripombe, ne, sam, a, mislim, se mi zdi brez veze zdaj le govoriti, veš, da naš, mislim, ali naš kje zamero, ne, drugače pa. Kar povej, ne, kaj narobe. Ne, ti ješ dober, a ti veliko treniraš pa to, ne, mislim. Veš kako, jaz v bistvu kitaro sem treniral veliko, ne, ja. Zdaj pa igram z dušo, kar pač, jaz ne moram zdržati, da ne bi igral. Ja, dober. Ali. Ne, ker se vidi, veš, mislim, neki, jaz sem včasih tudi po 8 ur špilal, zdaj pa nekak, veš, mislim, narajš, kar ne bi, no, razvezeno. Torej, se veš, kot vsaka stvar pač, ja. Ne, svoj čas, vsak dan, ne. Okej, okay. Mislim, da imamo en telefon. Halo? Halo? Dober večer, zdravo. Zdravo. Zdravo, tukaj video špon, tlele je Bor, tlele je Jonas. Kdo je pa tam? Tlele pa Skladske gore fanti kličemo. Živjo, zdravo. Ja. Kaj počnete tam? Musko delamo malo, kolega ima tlele rojšen dan, pa se tako kratkočasmo. Aha, ja. Musko delate? Ja. Kakšne vrste? Tako, rej, hardcore techno, bel taka varianta, sampleri pa to. Dve, da slišam kaj? No, ja, tvoj dvojšek ti bo nekaj zaigral. No, prav pa ne, no. Techno! Zdrav družba! Zdrav družba! Zašpilate časih kaj? Zašpilate časih. Hej, hej, hej. Dost. To ste mene posemplal. Kaj? To ste mene posemplal. Ja, ja, tebe. O, Madonna. Ja, dober, ja. Okej, okay. Tlele imam jaz gosta, Bora, ne se veste, a imate kakšno vprašanje za njega? E ti, niti ne, sam tako smo ti to vatel pokazati po to. A ja, dober, pol v redu, okej. Okay. Ja. Okej, okay, cenim to, fajn. Še naprej delite, mislim, sam da se ukvarjaš z musko, pa mi je všeč. Ja, no, takole, zdaj v Kraški gori bo zdaj kakšno soboto tudi šel tak, pa to, če te zanima, se lahko tudi oglasiš, pa tako naprej. A res? Ja. A dovoljaš? Pehta papa, ne, protinatravni elementi nastopajo. Dobre, zmenim. Aj, čau, fantje. Aj, te živaj. Fajn se imejte. Ti tudi. Okej. Okay. Še kakšen drug telefon, košak?
Če je kakšen zanimiv, mislim, če niso kakšne spet kakšne barabe, ki me bojo sam zmirali. Halo, Franci iz Radomlje. Zdravo, Franci. Zdravo. Kaj počneš? Video špon gledam. Povej, Franci, ti prej si tudi že gledal video špon, ne? Ja. Pa se ti zdi fajn takole malo spremembe, ne? Ma, ti super, enkrat si res. Enkrat. Ej, kaj te bila večkrat skup zašpirala, ha? Midva kaj skup? Ja. Mi smo, ti, to je pa dobra ideja. Kaj praviš, Bor? Jo, dejmo, ne. Veš kaj, dejmo najprej en štikrat sem jaz, pa da malo potrenirava. Veš, ker ne moramo se zmeniti, kaj bova igrala, veš. Okej, okay, bova nekaj zaigrala, ta cajt bova, ko boš štikrat stekel, ne, ja, bova se zmenila, prav. Okay. Hvala za idejo. Pa drugač? Ja, vse v redu. Vse v redu, ne? Fajn, mislim, mečken me prehlad daje, ker je zima, pa to ne. Aha. Pa mečken sem padel enkrat na teme, in, veš, kaj je let, ampak drugače pa kul. Cool. Ej, tle mi žena veš nekaj sprašuje, kako da imaš dolge lase, pa to gor pa dol. Zakaj to spušaš? Zakaj imam dolge lase? Ja, pač. Veš kaj rec? Kaj? Kva te pa briga. Ne, pravi, da si veliko bolj ljušten, če se strižem pa to, da se prav simpatičen. Ja, ja, veš, kakšna druga mi pa spet nekaj drugega reče, jaz ne vem več kaj ne naredim. Ja. Dobre, hvala za klic. Okej, živo. Čau, čau. Dobre, Bor, dejmo mi da zdaj malo potrenirati, ta cajt pa en štikljc iz Dallasa. Moby, Move, pojma nijem, kaj to je. Ne vem. Dobre, si pripravljen? Ja, sem da naš se kaj zmotil vmes. Okej, okay, peva mi da en blues iz A-ja. Pazi, A, pa veš pa na se... se De. Z njim špilata, veste, on je tako nesiguren vase. Jo, jo. Ajde. Thank you.
Je! Na začetku sem se malo zmotil. Ne, se nisi zmotil. Ma sem šel ne. Na A, na mesto B. Na A, tist. Ja, ampak mi je žal. Ne. A mi oprostiš? Ne, ma veš da. Sorry, a je kdo opazil? Ne. Ne, kad sem tle, kad sem bi mogel je takoj ne. Na D, pa sem šel malo na A. Ok, dobro je. Dobro, se malo pogovarjati, kaj meni... Ja. To, ljudje, vi tega ne razumete, kaj se kitaristi skrb dobijo, pa samo v kitarah govorijo, pa to, pa je meni tukaj fajn. Ne, vsi vejo, da imam jaz tlele eno Yamahino kitaro, posebej zame narejeno v Ameriki, ne, ker tako, pač tega modela ne vidiš nikjer, ne. Jona, spodem. Ja. Ti imaš pa tudi eno posebno, ne, daj mi malo ja. Povej. No, tako je ena kitara, torej, ker ne poznam to. Sam veš, da kot ja. Vse kitaristi imamo željo, ne, da bi ja. Nekega dne imeli svojo kitaro, se pravi, da bi bila narejena po svojih direktivih, ne. Točno te razumem. Točno, je tako, ne, upam, da tudi gledalci. Se pravi, jaz sem to leta in leta iskal, probal vse možne firme, znamke, tipe, modele in nikoli nisem bil zadovoljen, vedno mi je nekaj manjkalo, ne. Na zadnje, ko sem te videl, tam nekje na Primorskem, ja. Špila, si igral na eno sedemstrunsko kitaro celo. Ja, to si sedemstrunsko sem imel Ibanezovo, ja, črno. In pač želel sem, da bi pač bilo vse tako, kar si sam predstavljam, ne. Se pravi, od lesa do okovja, do magnetov, do zvoka, do vsega tega, ne, kar je zelo pomembno za sam sound kitare. In to mi je uspelo šele, ko sem srečal enega človeka, kateremu sem danes iz dna srca hvaležen, da je bil sposoben. Sami lahko vidite, kakšno lepoto je človek naredil. To je, mislim, eden najbolj sposobnejših v Sloveniji. To je Davorin Sever iz Izole, kateremu sem v bistvu to stvar zaupal, da je naredil. In moram povedati, da mu je 101% uspelo to, kar sem si zamislil in zaželel. Tako da, Davorin, hvala ti še enkrat. Pa zakaj gre pravzaprav? Mislim, se jaz vem, ne, ampak se moram delati, kot da nimam pojma, da prašam, da ne. Kaj je pravzaprav posebnega, kar torej, nekjer druge ne moraš dobiti? Torej, prvič, ta kitara je narejena trup te kitare, je iz afriškega lesa, ki se imenuje paduk. Vsi tisti kitaristi, ki se bolj profesionalno bavite s tem, vete, da recimo kitare, ki jih v trgovinah po svetu kupujemo in imamo možnost igrati na njih, niso, bi rekel, iz najkvalitetnejših materijalov, tako kot jih imajo virtuozi kitaristi po svetu. Ne? Se pravi, tudi če so njihovi modeli, po njih se imenujejo kitare, je to pa, je pač tako, da samo oni imajo iz najboljših materijalov lesa in to. Torej, to je ta paduk, z katerega lesa imajo v glavnem vsi kitaristi kitare narejene. To so recimo, kaj jaz vem, Steve Vai, Joe Satriani, Nuno Betancourt, po tekstilu in tako dalje. To je ta rdeč les, ki ima neverjeten sustain, se pravi, kaj to pomeni, da ko mi en ton zaigramo, ne, to zelo dolgo zveni, ne, se pravi, se ne prekine. Ne. Vrat je narejen, če lahko pokažem, iz javorja, takole. Vrat je javor, bel les, ne. Torej tukaj vidimo ozadje. To je lepota ja. Davorjevega dela, ne? Se pravi z Ulian Bor, custom model, to pomeni osebni model in pa pač njegov zaščitni znak Sever. Ne? Tremolo, tako imenovani, to je tale del, je ABM, nemške proizvodnje. Ne? Magneti so Shadow na zadnji poziciji, ki ima, če odblizu pogledate, equalizer tudi noter ugrajen, se pravi, da lahko mi bilo katere frekvence spreminjamo in s tem dobim jaz zaželjeno barvo in sound, ki sem ga toliko časa iskal. Ne? OBL, dva magneta, middle, single coil in pa neck, ki daje ta veliko toplino. Ne? In v bistvu to bi bilo pa vse. In pa pet pozicij zamenjati. Da lahko biš kjerkoli drug sound. Ne? Bilo katero kombinacijo. Ne, ne, mislim, da na te mislim, mislim, na moja kitari so tudi podobne zadeve, sam da malo drugače. Malo drugače to leži, jaz imam tlele razne switche, pa to, da lahko sound spreminjam, pa tle, viš. Ampak jaz imam pa tri okrogle potenciometrečke, ja, ti imaš pa same enega. Jaz imam pa same enega. Ne, ješ, je, mislim, da imam pa tri, pa tle imam knofko. Jaz imam to rata, veš, čim več knofko, ja. To je meni všeč, pa zato imam rata računalnike, pa te ja. Stvari. Dobre, potem te bomo še mečkan slišali grad, ja. Zdaj le pa spet ena domača zadeva, video, seks, ena nova stvar, ful dobra, kar pogledajte si.